Lepo pozdravljeni. V pripravah na letošnje državnozborske volitve, ki bodo 22. marca, predstavljamo politične stranke, ki bodo sodelovale s svojimi kandidati na teh volitvah. Z nami je stranka Anžeta Logarja, torej Demokrati Anžeta Logarja, in z nami je dr. Anže Logar, predsednik te stranke. In seveda z nami je tudi dr. Matej Avbelj. Vi ste sicer profesor za evropsko pravo na Novi univerzi, ste pa seveda tudi v tej stranki. Imate kakšno funkcijo? Kakšna je vaša funkcija zdaj? V stranki nisem. Jaz sem član strateškega sveta, ki je strokovni organ. Z gospodom Logarjem, z Anžetom sodelujeva pa že iz platforme sodelovanja, tako da sem pomagal po svojih strokovnih močeh pripraviti program v pravosodnem delu. Torej, oba dva dobrodošla. Torej, dr. Logar, koga vi nagovarjate? Kdo je vaš volilec? Jaz mislim, da je v zadnjem času, v zadnjih 15 letih slovenska politika preveč šla v ekstreme, kar je prineslo do tega, da nek zmerni, zdravorazumski volivec ima samo dve možnosti. Ali da se odloči podrediti enemu od ekstremov, ali pa da ostane doma. In mislim, da ta velik del volilnega telesa, ki ostane doma, je tisti, ki ustvarja tudi našo skupno dobrino v tej državi. In mi naslavljamo predvsem te volivke in volivce, da se da nekaj spremeniti, in zato tudi na te volitve odhajamo z sloganem, da obstaja izbira. Da obstaja izbira. Pa vendarle, kdo naj vas voli, ne? Nekje ste rekli, da če se zgodi, da bi zmagal, zdaj malce prosto, pač govorim, kar ste rekli pri gospodu Slaku, če se zgodi, da zmaga SDS, ne? Da ima največ glasov, boste naredili vse, da pride v to koalicijo, če boste šli v koalicijo tudi ena leva stranka. Ne, malce drugače. Ja, povejte. Najprej mi gremo na te volitve zato, da zmagamo te volitve. Torej, da demokrati sestavljamo vlado, da v bistvu dokažemo, da nek zmerni programski okvir je tisto, kar Slovenija potrebuje. Da ne potrebujemo vsakokratnega rušenja, tisto, kar so prejšnja ekipa naredila, samo zato, da prvo leto mine v znamenju nekega revanšizma in spreminjanja vsega, kar je možno, zato da se dokaže, da je zdaj čisto nova pot. Mi pravimo, dobre stvari ohranimo, tiste, ki so slabe, jih spremenimo oziroma nadgradimo, da Slovenija zadiha z polnimi pljuči. Zdaj, to je na nek način model politične širine, ki omogoča, da država iztisne vse potenciale in da povezuje tisto, kar nas povezuje, tisto, kar nas deli, pa seveda vedno ostaja, ampak naj ne bo v fokusu. Torej to se pravi, lejte, če zmagate, kaj potem? Koga boste povabili v to koalicijo? Bomo se ozrli, recimo, zmerno levo, zato da naredimo neko ekipo politične širine, ki bo pred seboj imela ključne reforme na področju zdravstva, na področju ugodnega gospodarskega okolja, na področju boja proti korupciji, na področju varnosti. Torej, to so tiste teme, ki niso leve pa desne, ki so nam vsem edine in ki so za nas pomembne oziroma za prihodnost Slovenije. In mi moramo čim večji spekter političnih strank poenotiti na teh ključnih reformah, kaj potrebujemo. In zato govorimo mi o politični širini. Torej, namen je sestaviti neko široko politično koalicijo, ki se ne bo spotikala o demagoške, ideološke zadeve, ampak bo rekla to in to bomo naredili, bomo to podpisali zelo konkretno z nalogami in šli potem to uresničevati. Zato smo tudi demokrati skupaj z strokovno javnostjo 10 mesecev pripravljali program, s katero lahko že prvi dan po volitvah začnemo reševati probleme. Če pa mi slučajno ne zmagamo, torej če zmaga nekdo drug, recimo konkretno, kot izpostavljate, če zmaga SDS, pa pomeni, da je zmagal nek drug koncept. Torej, da ljudje še vedno želijo vztrajati pri tem, kar so zdaj že videli, in bomo pri tem poskušali prispevati v tej smeri, da se največja igralca z leve in desne povežeta, zato da se doseže ta politična širina. Skratka, nismo mi potem v prvem planu. Potem so tisti, ki so glavni igralci, torej ki so jim volivke in volivci namenili, da naj naprej vodijo državo, naj potem sestavljajo naslednjo vlado. Dobro, še malce bolj podrobno, ne? Zdaj ljudje bi želeli vedeti, kako bo to videti. Če vi zmagate, boste šli na levo sredino, boste vzeli tudi SDS k sebi ali ne, ali kako bo to? Zdaj, to je stvar programa. Zdaj,
Prvo je, da je mešana koalicija. Skratka, to je prvi pogoj, v katerem smo, da je mešana koalicija. Od tod naprej je odprt program. To je tisto, več kot jih je, ne, širša kot je ta koalicija, večje zagotovilo imaš, da bodo te 4-5 prioritetnih področji uspešno izpeljane do konca, brez da bi se politično spotikali vmes. To je glavno načelo in zato tudi mi govorimo o programu Uspešna Slovenija 2034, ker res predrugačenje ali oblikovanje Slovenije v neko uspešno državo, ki spodbuja kvaliteto, dobro delo, meritokracijo, ki daje priložnost, da se vsak samo uresniči, potrebuje dlje časa. To ne morete v prvem letu narediti, to tudi v 4 letih verjetno ne morete narediti. Recimo Nizozemska je zdravstveno reformo izvajala 14 let. 3 vlade so jo sestavljale in so se vmes menjavale in je potrebno zagotoviti neko kontinuiteto o poti razvoja. Zato pravimo Uspešna Slovenija 2034, 2 mandata neke široke koalicije potrebuje zdaj Slovenija, zato da bomo potem ob 30-letnici vstopa v Evropsko unijo lahko rekli, Slovenija je uspešna država. Torej, a prav razumem, vi bi šli v vlado, glede na program, kot pravite, tudi če v njej ne bi bilo SDS-a. Seveda, jaz ne vidim sploh pogojevanja, kdo prvič, najprej so volitve, to je prvi test, kdo bo prišel v parlament in potem se na podlagi tega sploh odprla možnost, kom sodeloval. Drugo bistvo pa je vsebina. Meni je naš program, ki smo ga skupaj pisali, izjemno drag. Mislim, da res nagovarja tisto, kar potrebujemo. Je pripravljen tudi na drugačen način, kot so stranke do sedaj to opravljale. Mi smo obiskali preko 100 deležnikov, sogovornikov, kjer so nizali probleme. Lahko rečem, da praktično na vsakem področju smo prišli v slepo ulico. Ampak tako programsko gledano, sigurno malce poslušate tudi druge stranke. A je danes na tem prizorišču strankarskem, med temi strankami, ki kandidirajo, kakšna stranka, ki vam je kar precej podobna, že danes? No, zdaj, toliko zelo poudarjene programa ni, ne? Predvsem je še vedno, slišimo mainstream politično sporočilo, da imamo samo 2. Ne programa, ampak imamo samo 2, zdaj se pa odloči, da si za tega ali za tega. Ne? Ja. To je tisto, kar nas vedno vodi nazaj, ker je v bistvu looping navzdol, ne pa navzgor. Nekatere stranke so to že predstavili, recimo konkretno gospod Prebilič s Prerodom je predstavil, recimo boj zoper korupcijo, je povedal, da je to ena od prioritet in tudi sistem, ki ga predlagajo, je v določenem delu podoben temu, kar predlagamo demokrati, kar smo oblikovali demokrati. Drugače, recimo SD je zdaj pripravil nek program, v določeni smeri se lahko strinjamo, v določeni smeri je pa nas bistveno ambicioznejši. Njihov je pač, recimo konkretno davčna reforma, se bomo najprej pogovarjali, potem bomo pa šele sprejeli. Pri nas je pa že zelo jasno, kaj bomo naredili v prvem tednu, kaj bomo naredili v prvem letu in naprej skozi mandat. No, prav to je še vprašanje, pa bomo potem šli skozi program. Recimo, ali vas je v tem, kar je dosedanja vlada Roberta Goloba počela, kaj tako navdušilo, da bi praktično pustili, da bi rekli, to pustimo pri miru, to je v redu? Nekaj teh ukrepov je, recimo povečanje sredstev za raziskave, potem je vprašanje pač teh sodelovanja delavcev pri dobičku, to zadnje, zdaj, ki sicer ni tako krucialno, ampak v določenem delu stvari pomaga. Drugače, kar se tiče pa gospodarskega okolja, je pa samo napaka za napako. Žal mi je pri tem, da koalicija aktualna zelo nepremišljeno sprejema posamezne reforme, konkretno recimo normiranje SP-ji, najprej popolno uničenje možnosti normiranega SP-ja, potem pod pritiski malce olepšan model vrnjenja na prejšnjo raven, ampak dodajanja novih omejitev, da je prepovedano odpirati SP po 5 letih po zaprtju, zdaj pa spet ugotavljanje, da so ga popolnoma biksnili mimo in spet to popravljanje. Samo govori o tem, kako nedomišljeni ukrepi na posameznih področjih je ta koalicija spremenila. Ampak jaz sem hotel povedati predvsem to, da mi ne bomo krivili prejšnje vlade, da ne bomo pol leta porabljali za to, da bomo rekli, da je to zaradi njih ali kakorkoli, ker smo sprejeli tudi drugačno paradigmo nastopa v naslednjem mandatu. Naša skupna zaveza v strateškem svetu je bil tudi tako imenovani kompas uspešnosti. To je pa en tak
podjetniški pogled na delo vlade, kjer za vsakega ministra, torej za vsako ministrstvo, naredimo najprej analizo stanja, kje smo danes, kaj moramo doseči za uspešno Slovenijo in te 4 merilnike, KPI-je, napredek, kjer se evalvira na vsake 3 mesece, da lahko državljanke in državljani na licu mesta vidijo, kako vlada uspešno izpolnjuje to, kar je obljubila. In če slučajno ne, je seveda to odgovornost ministra, da ni izpolnil svojih nalog. To se pravi, če boste imeli to možnost, da boste predsednik vlade, kaj je tisto, kar boste v prvem tednu spremenili? No, v prvem tednu gre najprej zelo hitra davčna reforma, razbremenitev dela. Razbremenitev dela, preprosto zato, ker si ljudje zaslužijo, da jim več ostane v denarnici, tam v povprečju, mislim, da okoli 90 evrov več prinaša ta razbremenitev. In en pomemben dejavnik je, da se uredi davčno okolje za zaposlene z višjo dodano vrednostjo, tako imenovana razvojna kapica na 2,5-kratniku povprečne plače. To je nujno, če želimo, da podjetja z visoko dodano vrednostjo ostanejo v Sloveniji, ne pa da se selijo recimo na Hrvaško. In to je tudi nepotrebna demagogija, se veže na to razvojno kapico, res čisto nepotrebno politiziranje, zato je treba to takoj na začetku uvesti, da od tod naprej lahko potem začnemo delati druge reforme. Dobro, gremo mogoče na ta program, lahko tudi vi, dr. Avbelj, razložite zdaj recimo ta razbremenitev dele. To smo ves čas poslušali, to ves čas poslušamo, vsi to govorijo, ampak kako, na kakšen način? Ker nekje bo treba vzeti, ne, če bo zdaj teh davkov na samo delo manj, kje boste vzeli? Moje področje je sicer pravosodje. To konkretno področje je pripravljal kolega profesor na ekonomski fakulteti Igor Masten. Sam sem prisostvoval na seji strateškega sveta, tam so bili podani popolnoma jasni izračuni. Tukaj ne gre zdaj za neke zgolj demagoško dane obljube, popolnoma jasno je, če se nekje nekaj prišpara na račun delavcev, je treba na drugi strani zmanjšati. So pa to, kot je že omenil Anže, relativno majhni zneski, treba je pa pogledati celotno sliko in še izpostaviti, kar izpostavljajo kolegi, ki so blizu recimo fiskalnega sveta, da je v tej državi treba delati na eni strani seveda na zniževanju davkov, na drugi strani treba pa izjemno paziti na obseg javne porabe, za katero vemo, da se je v tem mandatu izjemno se je ta obseg povečal. Mislim, da smo govorili celo o znesku 1,4 milijarde. To je bilo novih davkov. Javna poraba se je pa za 4,5 milijarde povečala. Storitve, ki jih pa dobimo državljani, tako storitve javne uprave, tako storitve pravosodja, pa niso sorazmerno zrasle v svoji kvaliteti in učinkovitosti, kot so se stroški zanje povečali. Zdaj, če smem samo dajte, to vprašanje, kako? Če smem samo tukaj dodati. Aktualna vlada je povečala davčni primež, torej vaše denarnice je obremenila, torej naše skupne, za 1,5 milijarde. Pa se kdo od nas vpraša, a imamo kaj boljšo zdravstveno storitev, a imamo kaj boljšo varnost, a ne vem, vojska in policija imajo kaj več možnosti za zagotavljanje naše varnosti, a je birokracija kaj manj. 1,5 milijarde več stane, vendar nobene kvalitetne razlike v tem pogledu ni. Zato je naša temeljna zaveza, ker mi smo prišli zdaj na vrh tega davčnega bremena, je to potrebno sproščati. V prvem tednu ta paket razbremenitev tehta približno 700 milijonov evrov. Na račun česa? Katerega davka? Saj bom razložil. 700 milijonov evrov. Zdaj, v našem proračunu je po oceni tistih, ki spremljajo proračun, tudi dr. Šušteršič je naredil en poseben model Excel tabele proračuna, je približno 10% tistih vsebin, ki morda niso najbolj racionalne. In zato prvo, kar je treba pri proračunu iti v neko oblikovanje neke vitke države in trošenje ne samo zato, ker je postavka v proračunu, ampak samo, če ima nek program z dodano vrednostjo. Torej, prvi pogoj, torej 4 nove kriterije imamo za proračunsko planiranje, to je tako imenovano proračunsko planiranje na ničelni osnovi. Pomeni, če se nek nov projekt oblikuje, se ga lahko oblikuje samo, če se neuspešne prejšnje projekte ukine. Skratka, novo dodajanje, dodatni izdatki ne pridejo v poštev. In zdaj v okviru tega pa prehajamo na nov model
proračunskega fiskalnega planiranja po zgledu nizozemske in baltskih oziroma skandinavskih držav, kjer se proračunsko planira na osnovi 4-letnega plana. Kar pomeni, na začetku vlade je glavni dokument 4-letni proračun, ki zajame predvideno gospodarsko rast in rast proračunskih postavk glede na to gospodarsko rast. Zdaj pa tako, prioritetne vsebine, zdravstvo, varnost, izobraževanje, šolstvo, razvoj, so tiste, ki rastejo enako, kot raste gospodarstvo, torej plus inflacija za isto osnovo. Medtem ko tiste vsebine, ki pa niso prioritetne ali pa niso tako pomembne, rastejo še vedno, ampak ne rastejo z faktorjem 1, ampak recimo s faktorjem 0,75, faktorjem 0,5, kar pomeni, da vsak še vedno dobi več, ampak v roku 4 let lahko v tem proračunu dejansko oblikujemo sistem, ki je finančno in fiskalno vzdržen. Skratka, ne gre za ZUJF, gre za razpotegnen ZUJF na 4-letno obdobje, ki nikogar ne prizadene, hkrati pa v 4 letih oblikuješ javnofinančno stanje, ki je vzdržno. No, se ravno to, recimo ZUJF, ali pa pravni del tega programa je ta, kako na nek način odpustiti potem zaposlene. Lejte, v javnem sektorju je tudi v tem obdobju te vlade se zaposlilo veliko več ljudi, zdaj tudi premeščajo te stranke na ministrstvih ljudi v redne službe za nedoločen čas. Na nek način so vsakemu novemu predsedniku vlade nastavili težko past. Vi seveda lahko daste to v program in če bi vi začeli iz nič na začetku, potem bi to nekako šlo, ampak vi boste morali zdaj poseči v že pridobljene pravice, ki so praktično že definirane v nekem bodočem proračunu, v redno zaposlene. Kako se boste tega lotili? Ja, sej škarje so slabe. V tem mandatu je dobilo nove zaposlitve v javni upravi 8,000 ljudi, medtem ko jih je pa zdaj v zadnjem letu 4,000 izgubilo službo v gospodarstvu, kar pomeni, da se ta balans spreminja v napačno smer. Še enkrat, mi pravimo, da se vse te stvari rešuje na dolgi rok. Zdaj, obljubljene politike, da bo jutri prišel in bo zmanjšal javno upravo, je pač za določen segment volilnega telesa pač nek populizem. Zdaj, ampak z skrbnim načrtovanjem v daljšem časovnem obdobju je pa to možno narediti. In recimo, mi to rešujemo tudi na ta način, se vemo, kar nekaj uslužbencev je recimo pred upokojitvijo. Marsikdo ne želi iti v upokoj, zato ker potem pač nima več možnosti dela naprej. Mi to zadevo spreminjamo, namreč tudi za upokojence bo veljalo, da z dnem upokojitve tudi lahko kadarkoli odprejo svoj normirani oziroma popoldanski SP in delajo, brez da jim država poseže v že pridobljeno pravico pokojnine. In pomeni, da se tak človek lahko umakne iz javne uprave in še naprej dela kot SP, če ima možnost za to. Torej, SP za upokojence bo dovoljen. Brez izgube. Poleg tega upokojenci plačajo tudi še posebno dajatev za delo upokojenca. Ne vem, ali to sploh je tako splošno znano, ker mislim, da je 25% od nekega zaslužka, poleg vseh teh prispevkov za ZPIZ, za zdravstvo, za vse možne stvari. Torej, tukaj lahko potem upokojencem napoveste nekaj bolj svetlega. Dr. Avbelj? Upokojencih mogoče bo več, kolega Anže. Jaz sem to en stavek nazaj v zvezi z kadrovsko strukturo pravosodja. Zdaj v Sloveniji jasno je, številke zaposlovanja v javni upravi naraščajo, v kolikšni meri je to učinkovito, kolikšni ne, so različni pogledi. V pravosodju je slika nekoliko bolj zaskrbljujoča. Zlasti, kar se tiče samih sodišč, pa še posebej tožilstva. Tukaj je treba poudariti, da drži seveda, da ima Slovenija, ker ima svoj sistem, specifičen postjugoslovanski sistem sodstva, veliko število sodnikov na 100,000 prebivalcev. Je pa tudi tu, prihaja do generacijskih sprememb, prihaja do upokojevanja velikega števila sodnikov, tudi zelo dobrih sodnikov na Vrhovnem sodišču, in novi predsednik Vrhovnega sodišča upravičeno opozarja, da se bo sodstvo že na nek kratek rok srečevalo s kadrovsko krizo, ne toliko v samem sodnem delu, kakor z vidika podpore sodnikom. Mi v tem programu specifično izpostavljamo en ukrep, ki bi izdatno izboljšal učinkovitost sodstva, in to je kabinetni sistem. Torej ne, da je sodnik deklica ali pa mož za vse od začetka do konca nekega postopka, ampak da ima nek kabinet, eno ekipo strokovnih sodelavcev, ki mu v bistvu
pomagajo pripraviti ta primer, da bo sodnik o njem lahko zelo hitro razsodil, kot je praksa na primerljivih tujih sodnih instancah. So strokovni delavci tudi. Res je, ampak teh je malo število. V primerjavi z drugimi državami, statistično gledano, smo tukaj podhranjeni, predvsem pa niso učinkovito organizirani. Ne? Te strokovni sodelavci so razpršeni po sodnikih, tu pa je ideja, da ima res vsak sodnik, vsaj na višjem in vrhovnem sodišču, svoj kabinet, ki mu pomaga voditi zadeve. In te strokovne sodelavce zaradi plač, ki jih imajo, in zaradi tega, ker je pravniški poklic pravzaprav postal, kadra je absolutno na tem področju premalo, ni tudi zanimiv, kadri grejo tudi v naravoslovne poklice, je tu pritok mladih, najboljših pravnikov v sodstvo in tudi tožilstvo izdatno premajhen. In tukaj bo treba spodbuditi ta priliv, v nasprotnem primeru se lahko poslovimo od zgodbe močne, dobro delujoče, učinkovite pravne države, ki bi morala biti pa vsem resnim političnim strankam v neposrednem interesu. Se tukaj ta poseben sporazum med fakulteto, tako kot smo... Ja, tudi po ameriškem vzoru, pa po vzoru drugih, zlasti zahodnoevropskih držav, je tukaj ideja, da bi v bistvu, kot zdaj že počnejo, najboljše slovenske odvetniške pisarne, ki novačijo študente že v 2., 3. letniku dodiplomskega študija, da bi v bistvu tudi vrhovno sodišče, generalno državno tožilstvo sklenilo pogodbe z vsemi 3 pravnimi fakultetami v Sloveniji in v bistvu vzpostavilo podlage za pritok tega kadra v sam pravosodni sistem. Zdaj, ali vi podpirate to idejo, ki se sicer ni potem uresničila, ampak zdaj je bila prisotna v Državnem zboru, da bi lahko kandidirali za politično funkcijo oziroma za poslanca samo nekaznovani? Ja, seveda. Ja, seveda. Bi podprli to, če bi prišlo do glasovanja, ker zdaj je to samo za občinske, za župane, mislim, do tega ni prišlo. Ja, mislim, da je bilo 2/3 večina, ki je potrebna. Ja. Mislim, meni se zdi to samo po sebi normalno. Na koncu koncev to, kar ljudje spremljajo in vidijo v Državnem zboru, to postane tudi nek benchmark, neko merilo za njihovo dojemanje stanja pravne države. Ali vi podpirate zamisel, da bi recimo tudi za izvolitev ustavnega sodnika morala veljati 2/3 večina? Ja, to je dejansko naš predlog v tem programu in to z enim samim razlogom, zato da se zagotovi svetovno-nazorska uravnoteženost, pluralnost in s tem večja kvaliteta ustavnih sodnikov. Če se zgodi, kot se je zgodilo, po naključju ali ne, v mandatu te koalicije, da so imeli priložnost izvoliti 6 novih ustavnih sodnikov, to je 2/3 ustavnega sodišča, in če se bo zgodilo, da bodo izvolili izključno takšne, za katere oni sami ocenjujejo, da jim bodo politično lojalni v prihodnje, je to izjemno slabo za delovanje slovenske ustavne demokracije. Ker namen, poslušajte, ustavnega sodišča ni v tem, da ščiti neko parlamentarno večino ali pa interese neke parlamentarne večine, naj bodi si leve, desne, ne vem katere, ampak namen ustavnega sodišča je, da je to neodvisno telo vrhunskih pravnih strokovnjakov, ki skrbi za to, da se uresničujejo vrednote ustavne demokracije in to na učinkovit, hiter način. In bolj kot se na ustavno sodišče kadruje zlasti po principu, recimo temu svetovno-nazorske, če že ne politične lojalnosti, bolj upada meritokracija na ustavnem sodišču in bolj kot upada meritokracija na ustavnem sodišču, slabše ta institucija deluje, izgublja svoj ugled v očeh državljank in državljanov in to je izjemno slabo za delovanje pravne države. Ampak zdaj bo ta levi pogled, da tako rečem, na nek način zapečaten na ustavnem sodišču. Kaj zdaj to pomeni za vašo zakonodajo, ki utegne, če bi bili vi predsednik vlade in bi bila zakonodaja sprejeta, se utegne tam ustaviti? Kako gledate na to? Mislim, saj ravno iz razlogov, ki jih je dr. Avbelj lepo pojasnil, tudi demokrati nismo pristali na to politično igro, ki jo zdaj spremljamo, da se na zadnji seji Državnega zbora, na zadnji seji dogaja to kadrovsko cementiranje ustavnega sodišča, pa tudi drugih funkcij, in sicer na način, ki je celo
nenavaden z vidika tega, da se med postopkom, ko je že izbran kandidat, še enega kandidata umakne in se da nekoga drugega samo zato, da se naslovi očitno želje in prošnje vladajoče koalicije, ki je v bistvu v odhajanju. To je koalicija, ki je ne bo več. In na zadnji seji Državnega zbora bo ta koalicija dobila še, zadnje 3 ustavne sodnike, za katere pravi, da so po njeni meri, ne upoštevajoč mogoče malo širše soglasje celotnega Državnega zbora. Predsednica republike v predvolilni kampanji, ko smo skupaj se soočili, večkrat poudarjala, da bo ona iskala ne koalicijsko večino, ampak večino, ki bo širša od te, kar se recimo zahteva, ravno zato, da bodo imenovani najuspešnejši, najboljši kandidati, torej taki, ki ne delijo, ki niso recimo za nek pol politike videni kot predstavniki nasprotnega pola. Ker najslabše za ustavno sodišče je ravno to, če se ga potem ravno zaradi takih imenovanj da umestiti v en ali pa drug politični pol. Če reče recimo to ustavno sodišče je pa levo. To je v bistvu najslabše za ustavno sodišče. Ker se potem tudi presoja ustavnega sodišča v javnosti zelo enostavno potem obrazloži čez svetovni nazor. In potem ima stranka, ki izgubi, reče, ja, seveda smo izgubili, zato ker so itak večina ustavnih sodnikov na tisti strani. Vloga ustavnega sodišča je pa ravno to, da presoja po pravu, torej po materiji, ne pa po politični pripadnosti. In bi moralo ustavno sodišče samo stremeti k temu, da je ustrezno široko reprezentirano. Kako vi, doktor Logar, razumete pojem janšizem? Jaz ga ne razumem, jaz ga razumem kot neka krilatica političnega spopadanja. In lahko definirate, kaj bi to bilo? To morate vprašati tiste, ki so ga izumili. Očitno deluje, če se pač vsi vrtimo okoli tega. Mi se teh debat, demokrati se teh debat ne udeležujejo. Mi pravimo, program je tisto, kar rabimo, in neko zmerno politika brez zmerljivk na osnovi neke kulture dialoga je tisto, kar Slovenija potrebuje. No, ampak čistili pa so janšizem, ne? Na RTV Slovenija, to vi dobro poznate, doktor, in seveda tudi vi ste sodelovali pri pisavi, mislim, da pritožbe na neko Evropsko sodišče, neke inštitucije, ESČP. Torej, kako pa vi razumete to čiščenje janšizma? A je bilo to protiustavno v policiji, na RTV? Kaj se je dogajalo in kako to preseči? To je pač odraz nizke politične kulture, je način vodenja politike po principu naši, vaši, prijatelji, sovražniki. Etiketiramo pač določen segment ljudi, ki naj bi bili janšisti. Meni osebno to nikakor ni blizu, ampak omenjali ste tisto pobudo, ki sem jo pomagal zlasti kolegu Petru Gregorčiču pripraviti na ustavno sodišče v zvezi s tistim zakonom o RTV-ju, ki je obglavil ta javni medijski servis. Tega nisem počel z namenom obrambe janšistov ali pa ne janšistov, tega tudi sicer ne počnem ad personam, ampak sem zato to počel ad rem, ker se mi je zdelo in sem še danes trdno prepričan, da je bilo tisto ravnanje po vseh univerzalnih kriterijih objektivno protiustavno, ni bilo v skladu z vrednotami v evropskem ustavnem prostoru in me žalosti, da ustavno sodišče vse do danes ni bilo sposobno po vsebini odločiti o tej zadevi, ampak je celo, kot veste, pravzaprav na način, ki ga ne poznam v evropskem ustavnem prostoru, sporočilo javnosti, da pač ne more izdati odločitve, ker nima dovolj glasov niti za eno in niti za drugo stran. Veste, to je zdaj tisto, to je ravno to, ko ena institucija, tako pomembna institucija, kot je ustavno sodišče, ki je bila ključna za poosamosvojitvene procese. Zlasti prva sestava ustavnega sodišča je izjemno na normativni, pa tudi praktični, sistemski ravni prispevala k krepitvi graditve ustavne demokracije v Sloveniji. Potem pa toliko let kasneje, 20 let kasneje, se zgodi sestava ustavnega sodišča, ki reče non licet. Mi ne znamo, mi ne moremo odločiti. Veste, to je voda na mlin vseh tistih, ki ne verjamejo v pravno državo, ki si želijo, da bi pravna država bila šibka in da bi lahko po njej in v njej v takšni državi potem politika prosto krmarila tam v skladu s svojimi
interes in tam, kjer ima seveda svojo moč. In to ni nekaj specifično slovenskega, to so v bistvu paradigmatični primeri, kot smo jih lahko spremljali na Madžarskem v podobi predsednika vlade Orbana, predsednika poljske vlade Kačinskega, kjer so počeli zelo podobno, napakirali ustavno sodišče v upanju, da bodo tako lažje vodili svoje politike. Ampak to je račun, ki se na dolgi rok nikdar ne izide in ki deluje na škodo vselej pravic državljank in državljanov in kakovosti demokracije, v kateri živimo. No, ampak tukaj zdaj smo. Tak je to rekel, to je dr. Accetto, zdaj ni več ustavni sodnik, ampak bo kljub temu poročevalec v tej zadevi, zdaj ustavno sodišče vendarle vzelo v roke ta zakon, in bo mogoče ugotovilo, da pač ni ustaven. Zdaj, kaj boste vi storili? Recimo, lahko storite, če ste predsednik vlade, pa po tem istem zakonu, če bo ustaven, recimo, da tega ne odločijo, da ni ustaven, boste... Kar se tiče RTV-ja. RTV-ja, ja, boste kaj naredili v zvezi z RTV-ja? A veste, koliko težav ima Slovenija? Ja. Mislim, praktično karkoli odpreš, skoči ven nek hud kadrovski problem, recimo na področju policije, kjer bo leto 2028 leto, sesutja policije, če se ne bo pristopilo aktivno, najprej k preprečevanju tega, da gre velik val preko 600 v naslednjem letu, oziroma celo v tem letu v upokojitev in pridobivanja torej novih kadrov, na področju varnosti in vojske podobno, na področju recimo boja zoper korupcijo, kar se tiče tožilstev in oblikovanja nekega ekosistema, ki bo preprečevala korupcijo. Če ne bomo tukaj nič naredili, bo to dejansko, bo to nekaj, kar bo zaznamovalo hitrost razvoja Slovenije vnaprej, ampak to tako, da bo bistveno znižalo ravno zaradi teh korupcijskih spon, ki nas držijo še vedno nekje drugje, ne pa proti zahodu oziroma zahodni Evropi, kamor bi želeli. Skratka, v tem pogledu moja vlada se ne bo ukvarjala z mediji, zaradi tega, ker nima razloga, da bi se s tem ukvarjala, razen v tisti smeri, da se po najboljših močeh zagotavlja pluralnost v smeri, da ni nekega političnega vpliva. Zdaj, kako bo ustavno sodišče odločilo, jaz v tem pogledu ne vem. O teh zadevah bo imelo roko čez kulturno ministrstvo, kjer ima pač kultura, umetnost in mediji, mogoče malce večje in bolj ambiciozno ministrstvo. Prednost široke vsebinske koalicije je pa ravno to, da imaš vnaprej vzpostavljen sistem prioritet in dokler teh prioritet, torej dokler temeljev mi ne uredimo, mislim, da ni potrebno govoriti, kako bomo vse nekaj posekali, nekaj naredili, nekaj spremenili. No, čeprav razumem, torej v tem mandatu Roberta Goloba je bil sprejet tudi medijski zakon, je bilo sprejeto kar nekaj omejitev in seveda je bila tudi ideja, da bi mogoče medije, za katere meni ta oblast, da so zelo ekstremni v eno smer, da pravzaprav spodbujajo sovraštvo. Tu so bili mišljeni predvsem mediji, ki so pod domnevnim vplivom stranke, v kateri ste bili vi prej, SDS, torej, da bi te medije mogoče utišali, cenzurirali, prepovedali. Kaj vi menite o tem? Če politika začne depolitizirati medije, recimo to je Robert Golob napovedal, to potem pomeni, da nima glih poštenih namenov, ampak je namen ravno nasprotno. Skratka, utišati vse, kar ne poje v isti rok. Jaz rekel, da medijska situacija v Sloveniji ni dobra. Ob vseh teh aferah, ki jih ima predsednik vlade, dejansko zelo malo je vse splošnih medijskih poročanj o tem, recimo za mene osebno, je en tak pokazatelj, da je res veliko narobe v pluralnosti slovenskih medijev. Dogajanje po recimo tistih razkritjih v Tarči glede sistemske korupcije v mestni občini Ljubljana in upravnih enotah ter organih v sestavi na ravni upravnih enot, pa je naslednji dan predsednik vlade šel na zabavo k ljubljanskemu županu. Zame je bil to tisti znak, kjer rečejo, kaj nam pa morete. In normalna reakcija bi bilo vse splošno zgražanje in zgroženost tudi pač ustvarjalcev javnega mnenja, ker roko na srce, to je nesprejemljivo. To je res nesprejemljivo. Ampak nič od tega ni bilo, samo pač tiste 3 oddaje Tarče, ki so dejansko razgalile, kakšna je realna situacija.
odziva uradnih instanc pa pač ni. In naslednja vlada bo morala preskrbeti predvsem, da bo uradni odziv tega. Pa zdaj ne govorimo o medijskem, ampak o pravosodnem, o policijskem, pa tudi o uradniškem. Ne? Če preberemo neke taka dopisovanja med predstojnico upravne enote in nekim ljubljanskim funkcionarjem, ki meče sum na nekakšne podkupnine, pa potem ta upravna enota še vedno vodi ista oseba, oprostite, povprečnemu državljanki in državljanu upade zaupanje ali pa upanje v to, da se v tej državi stvari razvijajo v pravo smer. Skratka, najprej so temelji. Naslednji mandat je mandat, ko se vzpostavi zdrave temelje za pravno državo, za boj zoper korupcijo, za zagotavljanje varnosti, za ugodno gospodarsko okolje in za neko normalno dohodninsko politiko. Ampak kljub vsej tej korupciji, domnevni korupciji, ne nazadnje imamo tudi Litijsko 51, bi vi kljub temu šli še vedno v koalicijo z eno od teh strank, SD, Gibanje Svoboda, da bi pač zadostili tej mavrični koaliciji? A pa lahko počakamo na volitve, zaradi tega, ker zdaj vsi so zainteresirani, da dajmo detailirati, kakšna bo naslednja vlada. Jaz mislim, iskreno, pričakujem, da bo po teh volitvah zelo zapletena kombinatorika oblikovanja vlade. In da te vlade ne bomo imeli tako kmalu, da bo nekaj časa preteklo, preden se bo naslednja vlada sestavila. In ne bi tu prejudiciral, kdo pa kaj, ker mislim, da bo tudi rezultat na teh volitvah, zdaj jaz pravim, da bomo demokrati presenečenje teh volitev, da bo potem tudi na nek način vplival na to, kakšna bo sestava naslednje vlade. Ampak pri tem sestavljanju, kaj je tisto, od česar vi ne boste odstopili? Programske izhodišča, ki jih imamo v programu Uspešna Slovenija. Recimo korupcija, preteklost, boste gledali, kaj je kdo počel ali ne? Kako je da gledate, kako je nekdo počel, najprej potrebujete reformo pregona korupcije. To je treba najprej narediti, potem boste pa videli, da kjer bomo vzpostavili sistem, kjer je zmore in sme preučevati korupcijo, se bodo pretekle prakse preiskovale. Tukaj bo, če smem dodati, prosim. Korupcija bo postala mnogo bolj pravni in kazensko-pravni koncept kot del vsakodnevnega političnega larpurlatizma. To nam manjka. Popolnoma jasno je tudi, torej, kot sem že dejal, ta program, saj na področju pravosodja, pa tudi sicer, je nastajal res dolgo časa. Sam na akademskem področju se ukvarjam s pravno državo več kot celo desetletje. Številni kolegi so pri tem sodelovali, profesor Letnar Černič, nekdanji bivši ustavni sodnik Jan Zobec, drugi tudi neimenovani odvetniki, tudi v okviru tožilstva. In tukaj je res neka iskrena volja, da pride do sprememb. In na terenu. In na terenu bo do sprememb prišlo v nasprotju s tem, kar si mi predstavljamo in kar je tudi ta vlada izvajala, tako da bomo spreminjali zakone. Mi se moramo enkrat izogniti tega, čemur jaz pravim, legalistične naivnosti. Spremembo zakona še nič samo po sebi ne dosežemo in tudi na drugi strani z revolucijo ničesar ne dosežemo. Treba je biti realen. Mi imamo pravosodni sistem, kakršen ga imamo. V tem sistemu so ljudje, kakršni so. Nekateri so odlični, nekateri so dobri, drugi so malo slabši, nekateri so zelo slabi, tako kot v vseh sistemih, ki jih poznamo. In naloga odgovorne pravosodne politike je optimizirati to, kar imamo, sprva v organizacijskem smislu. Ko se pogovarjate z ljudmi iz prakse, iz tožilstva, iz policije, ugotavljate, da je danes demotiviranost med temi posamezniki, ker jih na eni strani nabijajo s krivosodjem, na drugi strani z lenosodjem. Nihče jim v bistvu ne daje nikakršne resne podpore. Ministrstvo za pravosodje ni resno organizacijsko, aktivno, upravljalsko vodeno. To je takšna demotivacija, takšna v bistvu odklanjanje poseganje v pomembne zadeve, da rezultati, kot jih danes spremljamo, niso nikakršno presenečenje, ampak da so logična posledica tega, kar je slovenska politika zadnjih 30 let sejala in zdaj v bistvu to žanjemo. In v prvi vrsti je tu treba tem ljudem povedati, ki delajo v pravosodju, da so cenjeni in je treba v ospredje potisniti tiste, ki so dobri in ki želijo delati. Številni notri so taki, ker ni tako pomembna plača, ampak jim je dejansko pomembno poslanstvo, da delajo tisto, kar je prav. In torej stimulirati take ljudi in potem povezati zlasti na področju pregona proti korupciji, ustanoviti
po hrvaškem vzoru, ampak bolj temeljito SKOK, torej specializirano enoto na tožilstvu za pregon korupcije in organiziranega kriminala, ki bo delala z roko v roki z najboljšimi ljudmi v policiji. Tisto in tudi z močno KPK. Tisto, kar se danes dogaja, ko KPK vodi nek primer, pa ta primer potem prekine, ker ga vodi tudi tožilstvo, je nekaj, kar je popolnoma absurdno, ker gre za eno in isto življenjsko situacijo, ki ima v eni plati kazensko-pravno dimenzijo in v drugi plati etično dimenzijo. In te dve dimenziji se dopolnjujeta, zato morata ti dve instituciji, KPK in SKOK, delovati z roko v roki znotraj ene in istega organa in učinkovito preganjati najbolj nevarne oblike korupcije. Torej, rekli smo že danes, da imamo problem s kadri v policiji, v pravosodju. Če je tako, se ne moramo ukvarjati zdaj mi s kurjimi tatovi, ki jih itak potem obsojamo na pogojne kazni. Treba je vzpostaviti pravosodno politiko, kazensko politiko pregona, na podlagi katere bomo rekli, omejene resurse, ki jih imamo, bo država v naslednjih 4 letih potrošila za to, da se bo lotila najbolj nevarnih oblik kaznivih dejanj. Korupcija, organizirani kriminal in narkobiznis. In to je tisto, kar ljudje od nas tudi upravičeno pričakujejo, in jaz sem prepričan, z ustrezno stimulacijo, ne nazadnje tudi plačno, to se da vse urediti, bo pravosodje tudi dostavilo v skladu z zakoni, pod budnim očesom sodišč, tisto, kar se v pravni državi spodobi. In generacijske spremembe, ki se dogajajo tudi na področju pravosodja, ogromno, kar je bilo problematičnega v preteklosti, je čas naredil svoje, je tisto, kar me navdaja z upanjem, da prihajajo boljši časi za slovensko pravosodje. Torej, vi ste bili dolgo član stranke SDS, v vodstvu te stranke ste bili. Zdaj, kaj od tega, kar danes predlagate v tem programu, niste mogli tam uresničiti? Vse takih konkretnih predlogov ni bilo. Tudi ni bilo razčlenjeno in ni bilo pripravljeno na način, kot smo se lotili te priprave mi. Mi smo šli dejansko na teren. Od spodaj navzgor, preko pogovorov, do vseh dilem in vseh stranpoti, ki jih imamo v posameznem podsistemu. Jaz se upam trditi, da imamo demokrati daleč najboljši in program, ki ga je možno udejaniti, in najboljšo ekipo, v bistvu posameznikov, ki so pripravljeni svoje izkušnje, svoje znanje, svojo energijo vložiti v preoblikovanje Slovenije v uspešno Slovenijo. In mi v eni fazi moramo narediti ta preskok. Tudi drugače gledamo na politiko. Ne? Mi na politiko ne gledamo kot na spopad. Mi gledamo kot na tekmovanje konceptov, in ta program Uspešna Slovenija je naš koncept. Je koncept, ki je postal, ki ni vezan na politiko levo-desno in ki tudi ni vezan na preteklost, kaj se je v času zgodilo, ni vezano na bivše zamere, koga je treba zamenjati, ampak je to, kar Slovenija potrebuje. In kaj rabiš zdaj? Samo še v bistvu ljudi, ki lahko to izvedejo, in pa partnerji, s katerim lahko to izvedeš. To je pa vse odvisno od volitev. Ja, ampak vseeno, ne bili ste v tisti stranki, niste mogli tega koncepta tam uveljaviti. Kakšni so vaši odnosi s to stranko ali s predsednikom Janšo? Iskreno? Ja, iskreno, ja. Nimam nobenih odnosov z njim, odnosih ima predsednik te stranke preko X-a z menoj, zadnje dneve, kar po večkrat na dan. Ampak se pravim, jaz imam na nek način slepo pego na ta politična driblanja, ki so Sloveniji že veliko slabega prinesla. Tudi zato, ker želim presekati s tem, ker vidim politiko mogoče kot druga generacija na mal drugačen način, stran od ad personam, bolj ad rem, kot minister in kot, vodja preiskovalne komisije za bančni kriminal, vem na lastnih izkušnjah, da s takim pristopom lahko premakneš stvari naprej. Lahko celo sprejmeš poročilo v Državnem zboru brez glasu proti, to, kar je uspelo preiskovalni komisiji, in vem, da lahko tudi Slovenijo narediš uspešno. Veste, čist vsake opaske ali pa žaljive besede pa ne mislim komentirati. To se pravi, čeprav razumem, razlog so bile te žaljive besede, opaske. Ne, žaljive besede so šele kasneje, ampak noter v stranki, recimo takrat, ko ste se vi odločili na svoje, je bilo to neka mlajša generacija, pa da ste rekli, v redu, gremo na svoje. Kako je to bilo, ta vaš notranji motiv, ko ste šli na svoje? Osebno sem ugotovil, da pot, ki jo zagovarja SDS, ni več ta moja
notranja pot nekega političnega dialoga, pa neke zmerne politike, ki išče soglasje tam, kjer je Gaussova krivulja najvišja, torej tam, kjer dejansko obsega največ družbe. In zato sem se potem odločil, da v času mojega ministrovanja da lahko poskusim bistveno bolj tvegano pot, torej da lahko poskusim na svoje, in moj test tega je bil v bistvu predsedniška kampanja. No, seveda, še ena oseba je v tem slovenskem političnem prostoru, ki tudi ves čas še posega na trg, na prostor med stranke, to je pa seveda Milan Kučan, ki mu pripisujejo, da je človek iz ozadja. Ali ga tudi vi tako vidite? Mislite, da je on neka legitimna politična figura? Kakšen je vaš odnos z ali pa do pojave Milana Kučana? No, jaz njega osebno ne poznam, tako da mojega odnosa z njim ni. Zdaj pa, v bistvu si težko razložim. No? Ja. Težko si razložim, da bi imel nekdo res tako moč po toliko in toliko časa, ko nima več uradne funkcije. Zdaj, če jo ima, je mislim, da to bolj napaka ali pa odgovornost tistih, ki to moč priznavajo. Torej tistih, ki hodijo na posvetovanja k njemu. Ne? Ker jaz mislim, da je stvar frontmenov posameznih strank, da vodijo svojo politiko. In jaz mislim, da je tudi pošteno do volivcev, da tisti, ki vodi neko politično opcijo, tudi sam stoji za tem, kar predstavlja, ne pa, da je to sugestija nekoga od zadaj. Mislite, da ni on človek iz ozadja? Mislim, lahko da poskuša, zdaj pravijo medijsko, da ima velik vpliv. Jaz pa pravim, da če ima velik vpliv, je to napaka tistih, ki temu vplivu podležejo. Mi v Sloveniji rabimo samostojne stranke, ki se suvereno, samostojno odločajo, in to je tudi en tak, bom rekel, demokratični prelom mogoče s prejšnjim sistemom, kjer ljudje tistega, ki volijo, torej ki predstavlja neko stranko, vejo, da ta potem tudi zagovarja to, kar predstavlja, ne pa da je nekdo, ki dela po naročilu nekoga iz ozadja. Izvolite, doktor. Je pa to vprašanje zelo zanimivo, ampak treba se je zavedati, da je to specifično generacijsko pogojeno vprašanje. Mi danes smo vendarle leta 2026. Jaz sebe še vedno počutim se kot mlad človek, vedno znova me lastni otroci in študente, s katerimi sem dnevno v stiku, opominjajo, da to ni več tako. In lahko vam povem, prednost biti v stiku z mladimi ljudmi, zlasti z študenti, tudi dijaki, kamor grem, je, da ti živijo čisto v neki drugi Sloveniji in da si želijo neke čisto druge Slovenije in politike, ki bi odgovarjala na čisto druge izzive. In generacija gospoda Kučana je dala en pomemben prispevek k slovenski državi, ker smo vsi iz krvi in mesa, je dala tako pomemben pozitiven, lahko tudi negativen prispevek, ampak ta čas se je nekako tudi v političnem smislu zaokrožil in jaz se tudi danes in tudi sicer javno oglašam, ker se mi zdi zelo pomembno, da pride tudi trenutek za nove, mlajše generacije in politike mlajše generacije, ki bodo dajali odgovore na tista vprašanja, ki jih ta država potrebuje v sodobnem svetu. In Slovenija, jaz mislim, da v primerjavi z drugimi srednjeevropskimi državami je tukaj res za ostanku, ker smo zelo še vedno ujeti v neke zgodovinske zgodbe, zakoreninjeni so neki narativi, kjer v bistvu žrtvujemo, kot je enkrat rekel Žiga Turk, ga bom malce parafraziral, ker v bistvu žrtvujemo našo prihodnost za to, da na vsak način oživljamo in olepšujemo neko zgodovino. In zgodovina je pomembna, pa zgodovino se bodo ukvarjali zgodovinarji. Naš čas danes tu pa je, da naredimo nekaj dobrega za nas in za tiste, ki prihajajo. In ta javnomnenjski fokus, jaz mislim, da se mnogo preveč ukvarja z ljudmi in zgodbami, ki so tej Sloveniji že dali nek svoj pečat, nek svoj doprinos, zdaj je pa čas za nove igralce, za nove zgodbe, za nove ideje. In upam, da bodo te volitve priložnost za to, da se sprosti ta nova energija. Tudi v Svetem pismu, ne nazadnje, Izraelci so prišli v neke nove čase, po 40 letih blodenja v puščavi, in to ni zdaj zgolj religiozna zgodba, to je neka metafora. Vsaka generacija, velika generacija da svoje državi nekaj in jaz sem trdno prepričan, da je zdaj prišel čas za neko
neko novo generacijo in za nov uspešen zagon Slovenije. Ali mislite, doktor Logar, glede na to, kar je povedal doktor Avbelj, da je tudi za osamosvojitelje, tako imenovane, ali pa za gospoda Janeza Janšo, ta čas že nekoliko iztekel, je že čas, da se umaknejo? To lahko včasih slišimo. Ja, zdaj, če ne bi mislil, potem ne bi ustanovil demokratov, ampak so pa volivci tisti in volivke, ki odločajo. Naša naloga, ko oblikujemo neko politično alternativo, je, da jo oblikujemo, da jo ponudimo in da je verodostojna. In to smo naredili. Te volitve bodo pa pokazale, kaj mislijo volivke in volivci. Zanima me, bi vi šli na neko prireditev, recimo v Dražgoše, kjer bi mahali z jugoslovanskimi zastavami? Ne, mahal ne bi z Jugoslavijo. Jaz sem ponosen Slovenec. Tam mahajo, ne? Tam... Ja, jaz sem ponosen Slovenec. Jaz mislim, zame je to v bistvu tisti prelomni trenutek, zaradi katerega sem dihal, pa na koncu koncev se potem tudi odločil, da grem v politiko, ker mislim, da mi sploh ne vemo, kakšno srečo imamo, da živimo v enem obdobju, ko smo opazovali dve državi, torej umiranje neke nedelujoče države, kjer je bil avtoritarni, nedemokratičen režim in rojevanje demokratične države. Imamo pa tudi še eno posebno odgovornost, da ko nas je to rojevanje nove demokratične države navdihnilo z enim optimizmom, smo potem videli, da ta pot ni bila taka, kot smo si jo predstavljali in da je se šla v neko slepo ulico. In zdaj smo v tej slepi ulici in smo korak pred tem, da ljudje obupajo. Zato so še enkrat te volitve toliko pomembne, da jim damo tudi neko perspektivo, da se nehamo ukvarjati z preteklostjo, da jo pripoznamo, ampak da pokažemo pot do ene uspešne države in države izjemnih potencialov, ki jih imamo. Poglejte, na športnem področju se je to zgodilo. Na športnem. Kdaj se je začel ta prelom z neuspešnimi, ko je recimo Tina Maze rekla, če mi ne date, da lahko v okviru reprezentance bom šla pa sama. In je šla in je bila drzna in je šla in je naredila tak uspeh, da je v zgodovini smučarka z najvišjim številom točk v neki sezoni in je verjetno nihče več ne bo presegel. Ampak od takrat naprej so športniki ugotovili, da v bistvu ni treba se omejevati s ponami, ki ti jih nek sistem postavlja, ampak če lahko daj naredi vse in daj svoje kapacitete in sposobnosti na plano in doseži tisto, kar si želiš. In Slovenija enako lahko. Mi smo lahko izjemno uspešni, samo malo se moramo razbremeniti teh vzorcev, ki so nas ukleščali in nam vsak dan govorijo, da se nič ne da in da je status quo. To se pravi, jaz zdaj prav razumem, vi ne boste šli v Dražgoše, tudi če boste predsednik vlade. Mislim, odvisno od tega, kakšen narativ bo. Veste, ta vprašanja, ki se nanašajo na polpreteklo zgodovino, te je nujno treba razrešiti. Ampak primarno nalogo tega ima, še enkrat, predsednica republike oziroma predsednik republike, ker je nekdo, ki je dobil več kot večino volivk in volivcev v Sloveniji. Gospod Pahor se je trudil in je naredil korake naprej, pomembne korake naprej. Jaz sem upal, da bo aktualna predsednica republike tudi naredila aktualne oziroma korenite ali pa nekatere korake naprej. Žal še ni, ampak jaz mislim, da to ni naloga egzekutivne veje oblasti, ampak je to naloga predsednice oziroma predsednika republike. Torej, če bi bili vi predsednik republike, kaj bi naredili? Jaz bi se udeležil vseh teh pomembnih dogodkov, zagotovo, ker je treba v bistvu vsem izraziti spoštovanje, hkrati pa bi pričakoval tudi spoštljiv dialog oziroma spoštljiv narativ na teh dogodkih. Ker to niso dogodki, ki bi bili namenjeni obče političnim, aktualnim političnim dogajanjem, ampak so to dogodki, ki se spominjajo na rane preteklosti. Dobro, omenili ste mlade, omenili ste športnike, zdaj te športniki, predvsem mladi športniki, se velikokrat odselijo tudi v davčne oaze. Zdaj, če smo povsem iskreni, ne. So seveda naši športniki, ampak živijo pa tam, kjer plačujejo nižje davke. Pa poglejmo zdaj mlade, kaj vi obetate mladim? Stanovanja. Ja, mi imamo kar več programskih izhodišč za mlade. Zdaj, politike so horizontalno povezane. Politika za mlade je povezana z šolstvom, visokim šolstvom, potem družinsko politiko, davčno politiko, ugodnim gospodarskim okoljem. Skratka, cel niz teh
stvari oblikuje en paket. Zdaj, v enem smo že govorili o SP-ju za študente brez izgube pravic, ki pripadajo študenti, potem stanovanjska problematika, ki jo naslavljamo na nekaj načinov. Prvi je, v Ljubljani samo recimo primanjkuje 1000 postelj za študente. In to se nadomesti z najemanjem stanovanj v Ljubljani, kjer cena vedno bolj narašča. Zdaj, primarna naloga je najprej zagotoviti ustrezno število študentskih sob, s tem se sprosti trg nepremičnin in s tem, ko se sprosti trg nepremičnin, se tudi deluje nasprotju z zavišanjem najemnin cen. Kako bi sprostili te študentske sobe? Kako? Ja, zgraditi jih je treba. Ampak to je študentske. Seveda, in to je bistveno cenejša recimo gradnja kot gradnja neprofitnih stanovanj. Recimo, bistveno hitreje lahko zagotoviš ta fond dodatnih sob, zato da se ta del umakne študentske domove in da ostane trg nepremičnin prej. Potem znižujemo obdavčitev za najem nepremičnin z 25 na 15 z nekim še dodatnim bonusom, če gre za dolgoročno omejitev. Ukinjate omejitev Airbnb? Ne, zakaj? Omejitev na 60 Ta gostinski zakon, ki ga je vlada sprejela, ta je neumnost. V zakonu so napisali, da s tem naslavljajo problem po stanovanjih, da se namenjajo za kratkoročne najeme. Ja, turistične. In je to edina država, ki je sprejela zakon na tej osnovi. Ne, to je nek omejevalni zakon, ki v bistvu sploh ne rešuje tega problema. Vi ga boste ukinili? Te rešitve zagotovo bomo sprostili, ker mi prisegamo na prosto gospodarsko pobudo, zato da ljudje lahko dejansko razvijajo svoje podjetniške ideje. Mi bomo šli na drugi del, mi bomo predvsem spodbujali, mi bomo napravili po nizozemskem vzoru tako imenovani stanovanjski Feniks, to je oblikovanje partnerstva z občinami v bližini urbanih središč, v bližini javnih transportov, za komunalno opremljenost zemljišč, kjer lahko na hitro za relativno poceni izgradiš objekte za namene mlade družine. In na ta način v bistvu omogočiš mladim, da pridejo hitro do rešitve svojega stanovanjskega problema. Izračun je, da danes recimo za prvo plačo lahko dobiš kredit nekje do 150 000 evrov. Torej mora biti ta affordable housing, torej da postaviš svojo hišo ali svoje stanovanje, da se naseliš nekako v tem okviru. In to bodo mladi lastniki, ne bodo najemniki? Dve možnosti, lastniki ali najemniki, odvisno potem od finančne konstrukcije, ki jo dobiš, ampak namen je ravno to, da mladi vejo, da se lahko dejansko, da gredo na svoje. In to je potem povezano z neko politiko izobraževanja ali pa predšolske vzgoje, recimo enako uvajamo brezplačni vrtec za drugega otroka, zaradi tega, da se znižujejo te stroški. In potem še recimo dodatne spodbude, predvsem na področju davkov, zato da bodo mladi lahko hitreje recimo ali se gospodarsko samosvojili, ali pa tudi, da jim bo več ostalo v žepu. Zdaj seveda tema, ki je ta vlada ni mogla ugrizniti, ne vemo zakaj, to je nepremičninski davek. Kako bo s tem? Zdaj, nepremičninski davek je davek tega prerasporejanega davčnega bremena. Zagotovo v neki fazi v prihodnosti bo, ampak zdaj, kot sem rekel, prvo je ta razbremenitev plač, zato da ljudje lažje zadihajo. Ste lahko kaj konkretni, koliko odstotkov? To sem že povedal, dvig splošne dohodninske olajšave na 7 000 evrov, ukinitev 5. davčnega razreda in združitev 4. na 40% in razvojna kapica na višini 2,5 kratnika povprečne plače. To je tisto, kar takoj na začetku ljudem da dejansko pusti več denarja v denarnici, da se začnejo. Ta kapica je za prispevke ali za davke? Ne, ta je za prispevke, socialno in zdravstveno zavarovanje. In potem na podlagi tega v bistvu pa lahko, recimo, če grem zdaj korak naprej, stopimo v pogovor z socialni demokrati, ki pa napovedujejo to davčno razbremenitev v nekem daljšem obdobju pogajanja. To je pa pol tista druga faza davčnega prerasporejanja v smeri oblikovanja davčno ugodnega okolja. Ampak prioriteta je najprej davčna razbremenitev plač. No, zdaj stranka SD predlaga obdavčitev premoženja. Kaj pa vi tudi podpirate njihov predlog, ali kako je? No, oni dajo to kot cilj pogajanja, nekega širšega pogajanja. Zdaj,
zagotovo v eni fazi verjetno do tega bo prišlo, bo pa to morala biti zelo nizka stopnja, zato da se to ne bo zajedalo v ekonomske pravice vsakokratnega lastnika, ampak da bo v bistvu ostalo to kot v istem nivoju, kot recimo zdaj nadomestilo uporabe stavbnih zemljišč. To se pravi, to je nepremičninski. Tukaj je velika rezerva, ker to morate vedeti, da popis vseh nepremičnin ni na ravni tega, da bi lahko enostavno že jutri začeli obračunavati davek in recimo določen fond nepremičnin še vedno ne plačuje nadomestila za uporabo stavbnih zemljišč, najprej je treba to urediti. Torej zdaj, če prav razumem, to je zdaj nepremičninski davek. Nepremičninski davek bo na prvo, na drugo nepremičnino, na vse nepremičnine, na parcele. Kdo ga bo plačeval? Se pravi, to ni v prvem planu. To ni v prvem planu. Mi smo prišli do faze ravno zaradi tega dviga davčnih bremen te vlade za 1,5 milijarde v tem letu, da je treba najprej en signal sporočiti, da gremo zdaj drugo pot. In zato je ta prva davčna razbremenitev na začetku. Boste videli, to bo pomenil en močen boost ekonomske ali pa gospodarskih aktivnosti za naprej, tudi za podjetja, da bo nehala razmišljati, da selijo svojo proizvodnjo v druge države. In šele, ko se te strasti pomirijo, potem se lahko začnemo pogovarjati naprej. Je pa treba poudariti, da v pravnem smislu je treba narediti davčni sistem pregleden, enostaven, do uporabnika prijazen, tako da bo vsak lahko vnaprej na dolgi rok pravzaprav vedel, kakšne davke mora plačati in da bo davčni sistem tudi takšen, ki bo stimuliral ljudi k temu, da davke plačajo, da delajo zakonito in da se ne zatekajo k sivi ekonomiji. Sistem, kot se je vzpostavil zdaj, torej nekakega ideološkega maščevanja, da režemo neko davčno reformo, povišamo davke na horuk čez noč, popolnoma pravno nepredvidljivo, da v bistvu obdavčujemo tiste, ki so najbolj produktivni ali pa ki opravljajo neko mala obrtniška dela, to vozi samo tisto Laferjevo krivuljo, ki lepo pokaže, da čedalje več ljudi se zateka k neplačevanju davkov. In to vodi v davčno disciplino in to vodi v bistvu v razgradnjo integritete državljank in državljanov. Tako da na hitro se lahko naredi takšna davčna reforma, o kateri je govoril kolega Logar, ampak za nek davki potrebujejo sistem in zato potrebujete sistemski politični dogovor, ki ima za seboj neko široko družbeno soglasje in tega tudi pa ne morete dobiti z osko levo ali pa osko desno politično koalicijo, zato rabite široko politično širino, ki bo zagotovila glasove in tudi neko prepričanje med ljudmi, kot neke vrste družbeno pogodbo, da zdaj pa to tisto, kar bomo v Sloveniji počeli. In omenjali ste najbolj produktivne, najbolj ustvarjalne, torej športnike, ki so v davčnih oazah. Potem so tu še izjemni posamezniki v IT sektorju, torej posamezniki, ki dosegajo izjemne uspehe na akademskem področju, ne samo slovenske državljanke in državljani. Mi moramo naš davčni sistem narediti privlačen tudi zato, da bomo pritegnili tuje talente. Obstoj države na dolgi rok je odvisen od tega, da je država v bistvu privlači najboljše ljudi iz tujine. In to mi zdaj seveda nismo in nismo tudi na račun zelo zaprtega univerzitetnega prostora. Jaz mislim, da mora, in to spet ni naloga ene same vlade, ampak je to spet sistem nekega družbenega dogovora, slovenski politični prostor narediti vse za to, da bomo imeli nek dobro delujoč, odprt, kakovosten, med seboj tekmujoč univerzitetni prostor, ki bo valilnica kadrov in ki bo Slovenijo potem v smislu konkurenčnosti potisnil med tiste najboljše. Demografije se nismo dotaknili. Nam vsa ta stanovanja in vse to za mlade ne bo prav nič pomagalo, če se nam bodo res zgodile tiste velike demografske škarje, kot se nam obetajo v dobrih 20 letih in to bo pomenilo izjemno breme za slovensko gospodarstvo in za celoten socialno-zdravstveni sistem. In to je spet ena tema, o kateri se mora dogovoriti
zastopati najširši del slovenskega političnega prostora in v kateri se ne moremo pogovarjati skozi Dražgoše, Osankarice, pa druge zgodbe, ki so nekako v ospredju v slovenskih medijih. No pa vendarle, ljudje gredo na volišče, so zelo konkretni, torej zdaj strnem v enem stavku. Razmišljate o davku na nepremičnine ali na celotno premoženje? Če na celotno premoženje so tu not vozila, katero premoženje še, ali kako? Nek cilj vendarle imate. Ampak sej del premoženja je že obdavčen, delnice so že obdavčene, neke opcije so že obdavčene, tako da zdaj v tem trenutku mi nimamo obdavčenih nepremičnin. Tako. Ja. No in še enkrat, jaz mislim, da v nadaljevanju bo to nek dogovor o obdavčenju tega, ampak tako kot sem prej rekel, v proračunu gre za vprašanje davkov na ničelni, torej postavk na ničelni osnovi. Zdaj, če nekje zvišaš, moraš nekje znižati. Kar pomeni, da samo prerasporediš. Prerasporediš moraš pa na tak način, da je pošteno za tiste, ki ustvarjajo, torej za tiste, ki delajo. Zato je prvo zmanjšanje obdavčitve dela. Delo je vrednota, pri nas očitno ne preveč, jaz ne vem, če veste, ampak prehod iz nedela v delo, torej iz nekoga, ki prejema socialno pomoč, v nekoga, ki začne delati, za vsak evro, ki ga zaradi tega, ker dela, državljanka oziroma državljan zasluži, država pobere 48 centov. Ja. Se pobere 60%. Za nagrado, za nagrade, seveda. No, in to so tiste anomalije, ki jih je treba takoj na začetku razgraditi. In glejte, kaj je ta vlada narobe naredila. Ta vlada je delala samo davke navzgor. Je rekla, mi bomo pobrali, mi bomo zvišali te pa te davke, zato da bomo enkrat v nadaljevanju znižali te davke. In so za 1,5 milijarde dvignili, znižali niso pa nič. No, naša vlada bo pa drugače naredila. Naša vlada bo pa najprej znižala obdavčitev na delu, zaradi tega, da bojo ljudje ugotovili, da se res dejansko to pozna, da jim ostane več v žepu. In država bo preživela, ne bo nobenega problema, samo z drugačnim proračunskim planiranjem lahko to brez težav na nek način pogoltneš in prebaviš. Boste to obdavčitev za dolgotrajno oskrbo ukinili, ta 1% oziroma 2%? No, mi spreminjajo cel koncept. Mi v bistvu dolgotrajno oskrbo najprej je treba urediti, ker to je zdaj totalni kaos. Ne vem, če veste, ampak v predlogu priprave zakona je bil najprej avstrijski model, pa tudi vsi deležniki, ki so bili v teh pogajanjih, so zagovarjali avstrijski model. Zbran je bil pa nek koncept, ki nikjer nima verodostojne, v bistvu, ali pa neke jasne razdelitev, kdo pije in kdo plača. Zdaj, če zelo poenostavljeno obrazložim, danes neko storitev plača tako obvezno zdravstveno zavarovanje kot dolgotrajna oskrba. V Avstriji je pa vse, kar plača obvezno zdravstveno zavarovanje, je plačano iz obveznega zdravstvenega zavarovanja. Vsa nega, vsi posegi, ne glede na starost in tako naprej. Dolgotrajna oskrba je pa samo nadstandard tega in samo ta nadstandard je plačani sredstev dolgotrajne oskrbe. Pri nas recimo, če se ti zgodi, da Jožica, ki ima 66 let, torej nad 65 let, pade, jo pride obiskati na dom ta, ki je svetovalec ali pa ki upravlja dolgotrajno oskrbo in gotovi, da ne more nič narediti. In pokliče seveda rešilca, da jo odpeljejo v zdravstveni dom, da ji, povežejo roke. In mi davkoplačevalci to plačamo dvakrat. Najprej ta obisk na domu, potem pa še vse, kar je povezano z zdravstveno oskrbo. In se v bistvu se razsipno troši davkoplačevalski denar. Seveda, dvakrat preveč pobirajo. Seveda, mi pravimo, da bo prispevek za dolgotrajno oskrbo točno enak, kot država lahko zagotovi dolgotrajno oskrbe. V tem trenutku, v finančni shemi, ki je, država pobere za 1 milijardo evrov dodatnih davkov iz dolgotrajne oskrbe, lahko pa ponudi samo približno za 300 milijonov. Ja, in boste to ukinili potem, to pobiranje? Mi bomo to prilagodili temu, kar lahko ponudiš. Zdaj, če je 1%, to pomeni v tem primeru 0,3%. Toliko, ko lahko ponudiš. Ker v nasprotnem primeru je država v moralnem hazardu. Finančni minister dobi 1 milijardo, porabi pa samo 300 milijonov. 700 milijonov mu ostane za njegove potrebe. No, točno tako. To se zdaj zgodilo. To se dogaja in zato je treba tukaj zelo skrbno ravnati z davkoplačevalskim denarjem. In še to, dolgotrajno oskrbo mi spreminjamo sistemsko v celovito oskrbo,
kar pomeni, da poleg tega dodajamo recimo tudi to osebno asistenco, ki je zdaj posebej, tako da je to del celovite oskrbe. Dobro, zdravstvo, tudi to je področje, ki pravzaprav najbolj zanima ljudi, menda še bolj kot davki. Torej, kaj se pa tu obeta? Tu pa enako, tu smo pripravili zelo konkreten program, ki temelji na 4 točkah. Eno je regionalizacija, zdaj če zelo na kratko povem, pomeni to, da se Slovenija razdeli na 9 zdravstvenih regij, glede na kapacitete in potrebe, ki so na posameznih regijah, in da se s tem uredi tudi financiranje, pa tudi javno naročanje. Kar pomeni, da imaš zdaj 9 centrov za javno naročanje, ki omogoča med sabo primerljivost, nekakšen benchmark, da vidiš, kdo boljš, kdo cenej naroča, kdo ne, in na nek način tudi konkurenco o učinkovitem delovanju. Drugo je vprašanje primarne zdravstvene ravni, torej poudarek na primarni zdravstveni ravni, to je prvi stik posameznika z zdravnikom, z njegovim osebnim zdravnikom, pediatrom, ginekologom, v delu, da umaknemo administracijski del stran iz zdravnika, da se ukvarja samo še s pacientom, in potem na ta način bistveno več, po naših izračunih, 100,000 dodatnih pregledov lahko primarni zdravnik naredi na leto, oziroma celoten zdravstveni sistem. Prihranki so pa tam reda okoli 100 milijonov evrov. Potem tretji del je vprašanje digitalizacije, torej v oblikovanje celostnega sistema z eno hrbtenično linijo IT sistema, torej ne recimo 4, kot ima UKC samo, ampak vse v enem sistemu, tudi za izdajo e-bolniške, kjer je vse tako digitalizirano, da v bistvu ne pride do nepotrebnega trošenja časa z tem. Po poročilih OECD-a bi to pomenilo za Slovenijo približno med 50 in 100 milijonov evrov prihranka. In še četrti del je upravljanje zavodov, torej sprememba te politike, da v bistvu predstojnik zavoda ima bistveno večja pooblastila in tudi večjo odgovornost za vodenje zavodov in da ni zelo omejen pri tem. Zdaj po izračunih, po posameznih postavkah to prinese med 600 in 900 milijonov evrov prihranka, ki se ga vrne nazaj v zdravstveni sistem. Dobro, zdaj imamo mi kupico problemov. To je lepo slišati, ne? V bistvu so v tem mandatu Roberta Goloba zdravniki postali neželene, osovražene dvoživke, ne? Zdaj prvo vprašanje, ki tu izhaja, bodo zdaj smeli zdravniki delati tako v državni bolnišnici, ne, kot tudi pri zasebniku. Kaj bo zdaj s tem? Boste to spremenili? Ustavno sodišče je reklo, da je to neustavno. Vse Ustavno sodišče je v bistvu povedalo, da vse to, kar so 4 leta kričali v vladi, je v bistvu utemeljeno na neustavnem konceptu. In to boste spremenili? Ja, to je Ustavno sodišče že spremenilo. Ja, ampak vi v praksi recimo mislite, da bodo prišli zdaj te zdravniki nazaj? Kako je Najprej je treba zdravniki sesti za skupno mizo. Zdravniki so del sistema. Niso zunanji opazovalec, kot poskuša prepričati aktualna vlada. Skratka, sistem je treba narediti tako, da funkcionira za bolnika. Za bolnika in za upravljanjem zavodov se je treba narediti tako, da bodo vse kapacitete, ki jih imamo, ne vem, MRI, CT in tako naprej, vse te pregledi polno izkoriščeni. Pri nas so ne dovolj izkoriščeni in zato nimamo dovolj, rekel, sistema, ki bi dovolj teh posegov omogočil. Ja, seveda, ker zdravstvena zavarovalnica ne plača. Imate pripravljene kakšne spremembe za zdravstveno zavarovalnico? Prej sem jih že nekaj od teh naložb. S tem, ko administrativni del umakneš iz zdravnika, v bistvu omogočiš 100,000 dodatnih posegov in s tem, ko izboljšaš upravljanje s tem, lahko bistveno bolj izkoristiš kapaciteto, ki jih imaš v javnem zavodu. In zdaj, glejte, število posegov bo isto, samo ne bojo recimo pri privatnikih, ampak jih bo zdravstvena zavarovalnica plačala pri javnem ponudniku. Torej, da ne dela samo v okviru 8-urnega delavnika, ampak da dela tudi popoldne, da dela tudi v soboto, tudi v nedeljo. Zdaj, Dr. Ostrc pravi, da za ustrezno spodbudo, torej tudi plačno spodbudo, bodo zdravstveni delavci oziroma zdravniki brez težav delali tudi zunaj delavnika in jim ne bo treba iskati v javnem sektorju. Ampak boste dovolili to tako imenovano dvoživkarstvo, bodo smeli zdravniki. Dvoživkarstvo ni prava beseda, ker te delajo pri koncesionarjih, kjer imajo posebne pogodbe, zato da izvajajo storitve za javni denar. Ta vojna javno-zasebno je lažna vojna. Lejte, ko vi zaženete vojno javno-zasebno, hkrati pa gradite zasebno bolnico ob Soči,
ki jo gradijo firme, kjer je, ne vem, predsednik uprave je mož državne sekretarke na Ministrstvu za finance, ne vem, začneš dvomiti v iskrenost tovrstnega spopada. In bodimo iskreni, daljšanje čakalnih vrst, kar se dogaja pod to vlado za 20% in več, spodbuja samo kaj? Čisto zasebno zdravstvo. Čisto zasebno zdravstvo, zato ker nekdo, ki ne pride na vrsto, bo raj svojega žepa plačal potem zasebno zavarovanje, zato da bo pošel prek vrste, kot da bi čakal 2 leti, preden sploh lahko. Torej, na kratko, prva stvar, ki jo boste spremenili vizavi tega zakona o zdravstvenem zavarovanju in o zdravju, kaj boste spremenili? Ta zakon, to je propadla reforma te vlade. Brez veze se je v središče že. Ja, ampak velja, ne? Ja, ampak tisti del, ki so ga hoteli, tisti ne velja. Ja. Tako da obstaja lahko samo odločitev vlade, da zadeve potekajo tako, kot so potekale do zdaj, je dovolj. Skratka, da vsi izvajalci teh storitev vedo, da je to pravi način. In v mestnem času je pa treba pospešiti, kot sem rekel, oblikovanje zdravstvenih regij. Ta zakon to omogoča, samo izvedbeni, torej oblikovanje zdravstvenih regij in vzpostavljanje postopkov večje izkoriščenosti javnih kapacitet. In to bo na koncu relativno hitro rezultiralo v skrajševanju čakalnih vrst. Ja, vas moram vprašati konkretno. Do prejšnje volitve smo imeli stranko SD, ki je obljubljala 30 dni do specialista. To je neumnost. Zdaj ne pridemo niti do telefonista. Ja. V osnovnem zdravnikov ni, ljudje nimajo tega osebnega zdravnika. Torej, kaj lahko zdaj ljudje pričakujejo, če volijo vašo stranko in vaš program? To, da bo zdravstvo prioritetna naloga naslednje vlade, torej, da bo to reformni proces, ki bo deležen najširše politične podpore. Kdaj bodo tisti, ki nimajo osebnega zdravnika, dobili osebnega zdravnika? Glejte, ko boste vi, še enkrat, pri vsakem osebnem zdravniku je v povprečju 30% administrativnega dela. Če vi ta čas date drugemu osebju in ima vsak osebni zdravnik 30% več časa za paciente, v trenutku bistveno zmanjšate čakalne vrste za sprejem. V trenutku. To je samo procesni zakon. Mi smo se pogovarjali z, ne vem, Jutomer, primarni zdravnik leta, kjer je povedal, da 3 ure na dan porabi za administrativna dela, ampak on bi jih srcem rad porabil za paciente. In zato je samo to organizacijski del, ker bo sprostil kapacitete, ki jih imamo. Hkrati moramo pa na dolgi rok začeti spodbujati študente, da vpišejo specializacijo primarne medicine. To so pa finančno in tako naprej z drugimi. Ko govorimo o tej administraciji in njeni optimizaciji, to me spomne na podoben problem na področju pravosodja, delovanja sodstva, delovanja tožilstva, državnega odvetništva. Jaz si tukaj obetam velike napredke, velike prihranke časa in denarja na podlagi tehnološkega razvoja. Tukaj zaostajamo, digitalizacija v pravosodju je še vedno v povojih in digitalizacija je pa tista predpostavka rabe umetne inteligence, ki jo nekatere bolj napredne države od nas že pospešeno uvajajo v pravosodje. In podobno stvari lahko naredijo lahko tudi na področju zdravstva. Sami veste, če gre se zdaj k zdravniku, on malce se ukvarja z vami, potem pa v bistvu 15 minut vašega obiska 10 minut tipka v računalnik. Vse to ne bo več potrebno, imate enostavno voice to writing changer, vse to lahko država na sistemski ravni uvede in bo ogromen prihranek na tem področju. In tudi zlasti, kot sem že omenil, na področju pravosodja, tukaj tudi Vrhovno sodišče v Ljubljani že vodi okvirni projekt, pilotni projekt, kjer bo vsaj najprej sistematiziral celotno sodno prakso, potem pa bo posebna aplikacija na Vrhovnem sodišču že pripravljala tudi osnutke, najbolj osnovne osnutke sodnih odločb, in na tej podlagi, če bo šla slovenska politika v to smer, si lahko obetamo veliko administrativno razbremenitev in večjo učinkovitost javne uprave. No, ko že govorite o korupciji, mnogi pravijo, da veliko denarja iz zdravstva odteka pravzaprav pri tej nabavi medicinske opreme in da zaradi teh dobaviteljev se pravzaprav ne naredi
uvesti ta red, a ne da bi kar digitalno in pač, da bi takoj videli. Ja, naša zaveza pa je, da se bo to naredilo. Se to je eden od teh 4 temeljnih stebrov je digitalizacija. Ja, in kako se boste lotili tega izgubljanja denarja in korupcije pri Ja, najprej je vzpostavljeno hrbteničnega sistema, ki je za cel zdravstveni sistem en in edini, potem je oblikovanje teh 9 regij, kjer boste med sabo lahko primerjali, kdo je ugodnejše in bo to, referenčne cene se bodo same naredile glede na te ponudbe. Potem upeljujemo tako imenovani e-aukcijski sistem za naročila male vrednosti, torej tiste za do 40 000 evrov, kjer v realnem času združujete povpraševanje in ponudbo in lahko vsi gledajo. Vse bolnice, vsi zdravstveni zavodi bodo lahko. Vse v enem sistemu. Vse v enem sistemu. Hkrati imate pa še umetno inteligenco, ki algoritme ugotavlja, če recimo kje slučajno prihaja do teh diskrepanc. Recimo to so naredili v Estoniji in v Litvi in so ugotovili, da lahko privarčuješ tja do 10% zaradi tovrstnega sistema. Pri nas so naročila male vrednosti približno 1 milijardo evrov, to pomeni prihranek v višini približno 100 milijonov. Torej, zdaj moram vas vprašati tudi kaj iz zunanje politike. Vi ste bili seveda tudi zunanji minister in kaj bi spremenili na tem področju? Zdaj imamo Tanjo Fajon, ki se je v osnovi res bolj zavzemala za Hamas kot za karkoli drugega. Ja, predvsem odmik od aktivistične zunanje politike v neko strateško zunanjo politiko. Zdaj, geopolitika nas sili, da mogoče zunanjo politiko gledamo malce drugače, kot smo do zdaj. To ni več samo nek paradni biznis ali pa nek protokolarni poklic, ampak je to en od ključnih strateških poklicov, ki odloča, ali pa usmeritev, ki odloča o tem, a bo država v skupnosti tistih, ki bodo uspešno prebroditi ta krah multilateralizma in oblikovanja multipolarnega sveta, ali pa bomo na strani tistih poražencev, ki jih bojo vsi brcali stran. Zato, to se pravi, vi že imate zunanjega ministra, ugledanega, recimo, če bi bili predsednik? Imam, ampak ne rabim tega razlagati. Finančnega tudi, vi že imate ekipo sestavljeno? Mi že imamo ekipo sestavljeno, tako je. Mi imamo najboljšo ekipo neobremenjenih strokovnjakov, ki so res dobri na svojem področju, ki so tu zato, ker želijo nekaj dobrega za Slovenijo, ne pa zaradi nekih obče političnih ali pa osebnih ciljev, in imamo program, ki to lahko udejanja. Torej, vaš odnos do NATO, Evropske unije se tukaj spreminja do Amerike? Zdaj, NATO je vprašanje, v katero smer se bo razvil. Moja glavna premisa je, zdaj je čas za najprej obrniti navznoter, kar pomeni močna država z zelo jasnimi zunanjimi političnimi cilji, zelo jasnim zavedanjem, da Slovenija lahko to najlažje naredi v okviru Evropske unije, torej je tudi interes močne Evropske unije, ki je samozadostna, ki je varnostno samozadostna, ki je dovolj suverena, da sama izbere svoje partnerje, in potem povezovanje v nekem ne zelo linearnem, ampak v neki matriki spreminjajočih se odnosov, kjer v bistvu se vedno ozre, kaj je dobro za Evropsko unijo. Mogoče malo bolj egocentrična zunanja politika zdaj kot v preteklosti, ampak samo zato, ker je treba ohraniti in Slovenijo in entiteto Evropske unije na mednarodnem prizorišču. Odnos do vojne v Ukrajini? Je enak, kot je bil prej. Mislim, da je treba Ukrajini maksimalno podpirati. Ukrajina je tudi pomemben del prihodne varnostne hierarhije oziroma strategije Evropske unije, bo imela najbolj izurjeno vojsko, kar pomeni, da bo to dober temelj za evropsko vojsko. Moramo izboljšati, popraviti odnos do ZDA? Mislim, da nismo mi tisti, ki rušimo ta odnos. Mi moramo predvsem graditi odnose znotraj Evropske unije, torej mogoče 3 leta nazaj nisem bil pristaš te kvalificirane večine na področju skupne zunanje in varnostne politike, zdaj pa sem, zaradi tega, ker ne smemo več dovolj, da neka Madžarska blokira skupno izjavo o Grenlandiji, recimo. Bližnji vzhod? Bližnji vzhod je še vedno tako delikaten, kot je bil prej. Mislim, da ta poteza zdaj oblikovanja neke posebne skupine onkraj mednarodnega prava oziroma mandata varnostnega sveta ne more prinesti, še posebej glede na sestavo članic tega
tega borda neke rešitve. Zdaj, pomembno je, da so se spopadi ustavili, zdaj bo pa potrebna izjemna pazljivost, da zadeva ne bo eskalirala nazaj, ampak da se bo od tu naprej gradilo neko rešitev, ki bo sprejemljiva za obe strani, torej za palestinsko državo in tudi za Izrael. Če boste zunanji minister, pač predsednik vlade, kam boste najprej odšli na obisk? Vedno sosedi. To je pa kaj? Kdo? Mislim, da bo potrebno narediti kar en krog, ker težko rečeš, da zdaj pa je to najpomembnejša soseda. Mislim, da so vse 4 sosede najpomembnejše. Kaj pa migracije, migracijska politika? Tukaj pa uveljavljamo danski koncept oblikovanja migrantskih centrov zunaj meja Evropske unije in celotni azilni postopek zunaj meja, zato da se potem ne soočamo s temi migracijskimi tokovi in okrepitev zunanjih evropskih meja. No, zdaj je v javnosti se pojavil še en predlog, to je bil predlog Združenja ateistov Slovenije. Zanimivo združenje, oni želijo prepovedati politično delovanje verskih skupnosti, še posebej katoliške cerkve. Kaj mislite o tem? Zdaj, Bi ni ravno podprli to? Zagotovo ne, mislim, da je katoliška cerkev del slovenske identitete. Je tudi za marsikoga hiša, kjer se dejansko lahko ponotranji in poistoveti z svojimi življenjskimi tegobi in marsikateri od teh tudi reši, tako da jaz sem glede tega zelo odprt in mislim, da je treba ljudem dopustiti, da dejansko odločijo, ali bodo verni ali ne bodo verni in da izkoristijo vse, kar jim pač vera ponudi. Torej, doktor Logar, doktor Avbelj, zdaj za konec, sigurno je kaj, česar vas nisem vprašala, kakšno je vaše sporočilo volivcem? Zakaj naj volijo vas? Zelo enostavno, ker obstaja izbira in program ter ekipa je tisto, kar zagotavlja, da bodo to, kar si želimo, torej uspešna Slovenija, tudi na koncu dejanja. Doktor Avbelj. S svojimi kolegi, kot rečeno, smo v najboljši veri v okviru zaupanja, ki smo ga stkali v okviru platforme sodelovanja, dali vse od sebe, pripravili po moji oceni res dober, prepričljiv program za neko novo, uspešno Slovenijo, za mlajše generacije, kot sem že dejal, zato da dobimo nek nov zagon, da bo Slovenija, v Evropski uniji smo danes tudi govorili, ponovno med bolj zaželjenimi in bolj vplivnimi državami in da bomo konkurenčni v tem svetu, kar bo prispevalo k naši kakovosti življenja. To si vsi skupaj želimo za nas in za naše otroke. Ali na tem političnem zemljevidu vidite tudi nevladne organizacije? Na političnem? Ja, v vsem tem, kar zdaj pravite v tem programu, imamo kar nekaj nevladnikov, ki so tudi v Evropi aktivni. Če mogoče, to se malce tudi navezuje na vaše vprašanje glede Združenja ateistov in katoliške cerkve. Glejte, slovenska ustava predpostavlja odprto, svobodno, pluralno družbo, v kateri se krešejo mnenja in koncepti, kar pomeni, da iz te slovenske ustave izhaja čim širša svoboda zbiranja in združevanja, čim širša svoboda izražanja, čim bolj prepričljiv medsebojni dialog in zato seveda je v javnem prostoru in javni prostor je politični prostor, prostor za vsakogar, ki se javno udejanja. Tisto, kar šteje, pa je ta pritisk v smeri oblikovanja čim bolj prepričljivih vsebinskih argumentov, ne etiketiranje, ne iskanje bližnjic in še najmanj zmerjanja tistih, ki jih ne maramo z sovražniki ali pa še s čim slabšim. Vsi smo v Sloveniji na istem čovnu, pluti moramo skupaj, smo zelo drugačni, ampak hkrati nas lahko povezuje neka politika medsebojnega spoštovanja, da smo lahko uspešna do neke mere tudi harmonična politična skupnost in da gradimo to skupno slovensko hišo. To je to, doktor Logar, bi še kaj dodali? Ne, se pravim, obstaja izbira. Ja. Najlepša hvala, doktor Logar, doktor Avbelj. Hvala lepa. Volivci pa bodo imeli zadnjo besedo. Hvala za povabilo. Ja, hvala za pozornost. Nasvidenje.